Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o vplivu preteklih življenj na sedanja življenja. Zakaj sem se odločila, da to posnamem? Lejte, včasih se sprašujemo, zakaj se meni to dogaja. Tudi jaz sem se nekoč tako sprašvala, zakaj se meni to dogaja. Predvsem nisem razumela lekcije, ki je mene učilo, ki je bila moja lekcija, ki sem se je morala naučiti in to je bilo, postav se za sebe, nauči se izražati svoje mnenje, bodi ti, bodi pristna in tako naprej. V glavnem, ja, lekcije življenja so zanimive. Seveda, od nekdaj me je zanimalo vse, ker je spominjal na, na potovanje, na dušo, na tisto nekaj več, na to, da smo nekaj več kot samo to, kar se mogoče zdi. No in seveda, to, kar me že celo življenje zanima, zdaj sem pa prebrala še na Facebooku, in sicer, da Saša Landero je s svojim možem že plesala in ples življenja prej, pa takrat v tistem življenju jo ni podprl, pa sta se našla v tem življenju zato, da naredita popravni izpit. In verjamem, da večji del so taki partnerski odnosi, ne? Da naredimo popravni izpit in da se nekaj naučimo, da se naučimo lekcij, ne? Da popravimo kakšno napako in da ne pademo na isti stopnički oziroma, veste, da si boste lažje predstavljali to tako kot pri računalništvu. Pri računalništvu, ko imamo recimo več teh oken odprtih, ne? V bistvu imaš nekaj za narediti, ali pa mogoče video igrce, ampak mislim, da naša generacija ni tako noter v teh video igrcah. A ne, ko narediš eno stopno, greš na višji nivo in tako naprej. In če ne narediš, pa greš nazaj na prejšnji nivo. No, kakorkoli. No, sem je klicala ena gospa in mi je povedala svojo zgodbo, da kako v bistvu ob ločitvi nekakor pač ni podprta z nobene strani, da je bila dejansko prej samo, dobesedno samo hranilka in potem, ko se zdaj gre za preživetje, tudi za preživnino, so pa začele se razne manipulacije. In verjamem, da to ni edina zgodba, kar ne nazadne, ja, poznam mnoge, mnoge zgodbe. In v takih primerih, ne, ko se tako močno zaštrika življenje, je vedno to povezano zgodba iz prejšnjega življenja. Če imate občutek, da vas določen odnos duši, veste, da vas duši, se pravi, ste bili mogoče v enem življenju zadušeni, ali ne, ste bili ob življenje, takrat niste mogli nič narediti in v tem življenju imate pač isto lekcijo, ali boste dovolili, da vas zaduši, ali pa greste naprej. No, kar je zanimiv, da vsa te lekcije ne da postajajo bolj lahke, ampak postajajo težje. No in tako kot je zadnjič mi je gospod rekel, dušo prav malo briga, v kakšnem stanju je telo. Ko se duša odloči narediti korak naprej, ga bo naredila, ne glede na to, v kakšnem stanju je telo. In ja, vpliv prejšnjih življenj. Vam pokažem tole karto in Osho Zen Tarot. Poglejte, vpliv preteklih življenj. Vse se dogaja, vse je. Menjamo samo vloge. Oče, ki je mogoče tiran v tem življenju, mogoče je bil v prejšnjem življenju nekdo, ki vas ni podprl. Partner, ki vam enostavno vas mori, je spet povezan s tem, da imate narediti lekcijo. Sploh zanimivo, danes zjutraj, spet zjutraj naredim objavo na Facebooku, pa se mi spet nekaj pokaže. In se mi pokaže, sem prebrala zgodbo od ene gospe, kaj se je sanal. Kako je prišla v neko gostilno, kako je začela pet, pa prepeva, šla na odr, kako je dobila službo. In ko pride nazaj v avto, Indijanc za volanom reče, zakaj me nisi vprašala. In dejansko sem ji odgovorila, ta Indijanc je nekdo v tvojem življenju, ki šofira tvoje življenje, ker je avto tvoje življenje. No in prav, pogledajte, kako preko sanj nam želi stvarstvo ali pa naša duša sporočiti, kaj je naše življenje.
Pa zdaj grem na moje sanje. Leta nazaj sem sanjala, in to so bile take pretresljive sanje, in sicer dvakrat sem sanjala, enkrat, da vlečem voz, sama. Voz, naložen voz, in sicer sem vlekla proti hiši mojih staršev. Moj takrat, se pravi, je bil mož, zdaj bivši mož, se je sprehajal poleg in jaz to vlečem, tist naložen voz, in gor na vrh so bili še otroci. In on mi ni pomagal vleč tega vozu. In ko sva prišla do, ali pa ko sem prevlekla ta voz do vrha, je bila doma pojedina. In zanimivo, bruhala sem človeško blato. In zdaj, če vemo, da če sanjaš blato, je dobesedno povezano z denarjem. In dobesedno, zdaj kaj jaz delam, ne da prodajam svojo zgodbo, ampak na konc koncem vlečem nauke iz mojega življenja, iz moje zgodbe, ki sem jaz pogrnila na izpitu in mogoče opozarjam na to, dajte, se vam bo uspel, se bo, tudi vam lahko uspe, ampak ne obupati. No, potem ene druge sanje sem imela, spet sem pa gnala, sem imela opreženo kravo in na kravi sem imela, na vrh gor so jahale moje tri hčerke in dejansko ta krava ni več zmogla in je krava bruhala in mož se je sprehajal s poleg. In mi je bilo že dosti teh opreženih zadev in sem prosila, ne vem, nekam sem poslala za razlago sanj in sem dobila razlago. Ta krava ste vi. Vi ste tista, ki že bruhate, ki ne morete več vlečiti. Jaz sem bila ta krava, ki sem dovolila, da so me vsi po vrsti na en način molzeli. A veste? In tudi, ko sanjate recimo kravo ali pa določeno žival, zdaj pa kaj naredite? Vem, da sem vam že to govorila, žival moči. Ko vi sanjate določeno žival, jo narišete na list papirja, vzamete list papirja in jo na eno stran narišete žival in na vrhu potem na drugo stran napišete, kaj mi sporočaš. In prva misel, kar vam gre skozi možgane, samo pišete. In vem, da sem enkrat sanjala kamelo in sem zraven napisala, kaj mi sporočaš, a ne kamela, je bilo to, ne dovoli, da te jahajo ljudje. Ti boš preživela, ne dovoli, da te jahajo. Se veste, nekdo bi se priklopil zraven, pa bi se pelal. No, to je bila moja šola. No in dejstvo je, da zdaj, če razumemo, da vsi odnosi, a veste, ko nam nekaj zavibrira, so povezani s preteklimi življenji. No in zdaj prav ta odnos, ki sem ga takrat predelvala, vam bom zdaj naprej povedala, to je en moški, poslovno sodelovanje in ko sva začela sodelovati, je potem kasneje rekel, a veš, Minka, ti si toliko zoprna. Ljudem greš na živce, ker si zoprna. Jaz sem potem se, pač nisem bila užaljena, pač jaz se vedno, ko nekdo reče, ti si to, ni da odreagiram, pa rečem, kaj bi pa rekel, ko bi nasramo. Ampak se vsedem, mišični test vedno deluje in. Ko jaz rečem o sebi, jaz mislim, da sem zoprna, sem šla nazaj. Zdaj pa, ko nekdo reče, ti si zoprna, ti si taka, se pravi, te obtoži, kašen si. Pomeni, da te ta človek gleda skozi taka očala. In dejansko te ta človek tako vidi. On ima zoprna očala gor in te dejansko gleda, puh, kako je pa ta je zoprn. No, če zdaj grem vam na živce, pač boh pomagaj, me gledate skozi živčna očala. Jaz drugega ne vem povedati. Vedno, ne, ker je sistem ogledal in vse to, kar opazam, pa drugemu se moram vprašati, aha, zdaj, seveda, ko mi nekdo reče nekaj, če mene prizadane, to je pa moja šola. No, in prav ta moja šola, prav ta odnos, kaj me je učil? Veste, kaj me je učil? Učil me je, bodi pozorna, kaj ti želiš. In ta kamela, ki sem jo takrat sanjala, je bilo opozorilo moje duše, ne dovolj, da te šofira,
In naslednja zadeva, potem ko sem v meditaciji predelovala, kaj je tisto, kar me uči ta odnos, sem prišla do zaključka, da je povezano z nekim izdajstvom. Se vam intuicija vedno vse pove, veste, ko se sprašujete z izdajstvom in s tem človekom sem bila povezana v enem življenju in v enem življenju sem mu slepo zaupala in me je izdal in na koncu sem bila v tistem življenju ne samo ob imeti, ampak tudi ob življenje. Poglejte, lahko bi padla na isti stopnički, pač nekomu bi dala v roke svojo moč, bi me šofiral in na koncu bi to kamelo lepo pelal na zakol. Se nekoga druga ne boli, če nekdo drug mu ne gre. Tako da vse moramo razumeti, zdaj vam pa naprej še eno zgodbo povedala. Ta zgodba je tudi zgodba ene gospe, ki se je ločila in sicer, mislim, ne, se ni ločila, samo odselila se je stran od moža in ločitve ni zaključila. In je rekla, jaz s tem moškim ne želim imeti nobenega opravka v nobenem življenju, jaz sem z njim zaključila za vse večne čase. Ja, pa ja, nič ni zaključila. A veste zakaj? Zato, ker mi, če želimo res zaključiti, moramo zaključiti v tem življenju tudi pravno, moramo zaključiti v tem življenju tudi, da izrečemo tiste stvari, ki so ostale neizrečene. A ne s tem, da samo pobegnemo in ne zaključimo, nismo nič naredili. Se bom vrnila na to zgodbo, pa se vrnem zdaj še na eno drugo zgodbo, ki ni zaključena. Neko sem govorila z eno gospo in sem rekla, odpust, tukaj se je pa šlo za taščo. Odpust, glej sočutjem, ker na konc koncev ni, da ni odgovorna ta tašča za ravnanje, ampak mogoče je bila pa ta tašča tudi ranjena. In ta gospa pravi tako, jaz sem vse odpustila. Jaz sem vse odpustila. Se neka odpust, ker bosta nov ples življenja plesale. Jaz to žensko ne bom plesala nobenega življenja več. Malo morgen. Mi že mislimo, da smo nekaj naredili. Jaz sem odpustila. Ali pa zdaj pejmo nazaj na to ločitev, ker ni bila ločitev. Se pravi, gospa je zaključila, šla je stran od njega, ima svoje stanovanje, jo ne briga, kako je njen mož, ker sta še vedno poročena uradno, in enostavno s tem moškim nima nič. In kar se je začelo dogajati, to je zdaj že kar veliko časa, po 20 letih se je začelo dogajati, da je gospa začela padati. Zdaj pogledajte, kaj se je zgodilo, ko pade, vsakič zlomi neko kost. In kosti so pa vedno povezane s prvo čakro, s korensko čakro, se pravi, so to temelji, temelji, na katerih stojiš. In če nimaš temelji počiščenih, ona pada. In zdaj je zlomila kolk je povezan s korensko čakro. Je zlomila komoc, je zlomila roki. Zakaj? Zato, ker ne more spustiti tega. A vidite, duša ti hoče pokazati preko sanj, duša ti hoče pokazati preko bolečin, ki je tvoja, kaj imaš za narediti. Ampak, če ne zmoreš spustiti, pač ostaneš zataknen. In s časoma se lahko zgodi, da bo tvoja duša nov ples plesala z istimi ljudmi. No, sem govorila z eno mojo prijateljco in mi je sporočila, da je njena prijateljca odšla na drugo stran Mavrice. Jaz seveda obe poznam in mi je žal za družino, ker je pač zgubila mamo, ženo in tako naprej. Ampak, veste, ko nekdo, bom raj drugače rekla, s to mojo prijateljco sva šli na kavo, ne vem, mogoče polet, nimam pojma, mislim, da je bilo poleti, sva šli na kavo, tako lepo sva se imeli in sva klepetali, luštan, uživala sem. In prav to sva predelovala in sem rekla, lej, ti nisi odgovorna za tvojo prijateljico. Ti nisi odgovorna za njo. Moraš spustiti, ker ti ne moreš druge usrečevati, ne moreš delati korake na mes drugih. Ti delaš za sebe, drugi delajo za sebe. Ti si odgovorna zgolj za sebe in za svoje mladoletne otroke in za nikogar drugega na tem svetu. In za polnoletne otroke jim moraš prepustiti njihovo odgovornost. In danes, ko sva govorili, je rekla, hvala ti za te besede.
je rekla, nimam slabo vest. To je bila njena odločitev, odločitev, da ne bo poiskala, da ne bo niti prosila za pomoč in nimam slabe vesti. Je rekla, ker če mi ne bi rekla tiste besede, bi imela slabo vest, da nisem naredila dost za njo. No, in poglejte, to so šole življenja. In te šole življenja nas učijo preko odnosov, da slečemo neko masko, nek kostum, nekaj, kar moramo igrati, in da se izrazimo kot duša. No, zdaj pa kot duša, da se izrazimo, kje je tvoj talent? V čem si dobra? V čem žariš? V čem blestiš? Delej to, ker to srečuje tvojo dušo, ker to je tisto, s čimer se izražaš ti, in verjemi mi, da duša, ko se izrazi, takrat bo poskrbela tudi za to, da imaš dovolj denarja, da imaš za preživetje. Vedno se zgodijo čudeži, nekaj se zgodi. Ko dovoljš, da začneš plesati ta ples življenja, in lejte, zdaj karte, ki sem jih dobila, vsi smo svet, vsi smo med sabo povezani, pa predvsem vsak dela svojo šolo in vsak pleše svoj ples življenja. Vsak izmed nas. Ne moramo mi namesto drugih plesati, ne gre v življenju. Svojega pa moramo odplesati, ja. Ker se je duša zadala in če ne, če se odločimo, da ne bomo nič naredili, ja, duša poskrbi, da naše telo zboli in nam poskuša preko bolečin pokazati, kaj imamo za narediti. In seveda je bolj enostavno hoditi na fizioterapije, pa okrog zdravnikov, kot pa se ukvarjati svojo bolečino. Bolj enostavno je imeti bruhanje v ustih, kot pa pogledati, katero odnos ti gre na bruhanje. In to je povezan s kislino. Katero odnos ne moreš prebaviti, kar ti ne gre skupaj. Dobila sem vodstvo bogin. Sehmet, ne vem, kako se prebere, bodite močni. Ste močnejši, kot mislite, da ste. In vaša moč zagotavlja srečen izid. To je boginja, egiptovska boginja. Več bom drugič prebrala, kaj pomeni, ampak predvsem upodobljena je z dvema levoma. Se pravi, vsak izmed nas ima vse vnotri moč. Predvsem ta ženska moč. Ženska moč, poglejte, sem razmišljala, da v Svetem pismu piše, ob dnevu sojenja bo prišel Kristus in bo pripeljal sabo, mislim, da piše žensko z juga in ona bo sodila njim, ki so jo zlorabljali. Zdaj sem jaz to res priredila po svoje, ampak ženska z juga je dejansko, kot bi bilo nekje v žensko zakodirano ta zloraba, postav se za sebe, izraz se, ne dovolj, da te črpajo. No, zdaj pa naslednja stvar, kjer dovoljmo, da nas črpajo. Jaz sem začela brati knjigo Vračal, bom drugič povedala, v glavnem, in piše v tej knjigi, da ženska z vsakim spolnim odnosom se poveže z moškim za 7 let. Da se energijske vezi naredijo preko maternice s tem moškim. In dejstvo je, da če bi želela, da se sčisti popolnoma ta energija, recimo bivšega moškega, bi mogla imeti 7 let celibata. Se pravi, 7 let brez spolnih odnosov. V nasprotnem primeru se s tem novim partnerjem, ki se poveže, se aktivirajo vezi tudi z bivšim partnerjem. In v tem primeru, lejte, če čutite, da morate kakšne vezi porezati z bivšimi, dejte si pomagati, gospa Marjeta Miklavčič to dela, poišče na internetu Simfonija življenja, boste najdel njen kontakt, ona dela to in pomaga pri rezanju vezi, ker smo povezane ženske preko spolnih partnerjev, preko maternice, dobesedno črpajo energijo. Se pravi, nekje na v ženske vkodirana ta zloraba in zadnjič sem vam že govorila o bogini Kali. Ona ima v roki, drži obglavljeno moško glavo. Se pravi, je v moške nekako zakodirana zloraba. In zdaj tisto, kar imamo za preseč,
Moški, da zlorablja, ženska, da se postavi v svojo moč in da se oba dva spravita v harmonijo, v ravnovešenost ženske in moške plati, ne, v ravnovesju. In to se učimo skozi te lekcije življenja, da postajamo celostni. In dokler smo še vedno v nekih odnosih, kamor gre energija, ne moramo postati celostni. Ne, ker oddajamo svojo energijo. No in v tej knjigi piše, mislim, da je Vrnitev vračal, piše, da naredimo rekapitulacijo in da začnemo dejansko s spolnimi partnerji. In to bom pa drugič povedala, ko se bom naučila tega pravilnega dihanja, kako v bistvu s tem lahko posrkamo svojo energijo nazaj. To mene zanima in verjamem, da tudi vas. Nimam pojma še, kako to se to naredi, ampak če sem prišla že do znanja, vem, da bom tudi prišla do tega, da se naučim in da lahko to znanje posredujem naprej. Tako da, ja, a gremo še na kakšno sporočilo? Prehod v novo dobo, da vidimo, kaj sporoča stvarstvo za vse vas, ki ste uspeli tole pogledati do konca. Tale video o prejšnjih življenjih. Intuicija. Jasno zaznavam sporočila. Intuicija je tisto sporočilo naše duše, ki nam govori, ki spušča, ki hoče, da naredimo korak, ki nam šepeta. Pa mi reči, ne, strah me je. Lejte, v meni noter je kričalo že leta. Nared tej drami konec. In nisem imela takrat še moči. Nisem takrat še znala. In sem rabila leta, da sem prišla do tega, da sem zmogla. In če čutite, da imate kakšno stvar, kakšno tako ključno lekcijo v vašem življenju za narediti, veste, da kakšen odnos, ki vam kripi je, včasih je to gospodovalna mama, včasih je to kritičen oče, včasih je to oblastna sestra, včasih je to, ne vem, šefica, ki vam sedi na glavi, včasih je kakšen šef, ki vas zaničuje, ali partner, ki enostavno, ki vam pobira vso energijo, lejte, to so karmične vezi in v tem življenju se učite preseš to in postati celostni. Ja, vsi se to učimo, tako da delajte na sebi in predvsem naj vas ne bo strah sprememb, ker dejstvo je, da res je edina stalnica v tem življenju je sprememba. Tako da uživajte na tem potovanju in stvarstvo vas vsekakor želi podpreti. Uživajte!